Lepo pozdravljeni in dobrodošli v tem zelo zanimivem posnetku, kjer bomo govorili o tem, kako lahko obogatimo. Sem Marko Tuta in sem tako v Sloveniji kot v Italiji finančni svetovalec, izobraževalec, predavatelj in tako naprej. In vodim in podpiram osebe in družine na finančnem področju. Torej vsakič, ko morajo voditi bolje svoje osebne finance, upravljati bolje svoj denar, vlagati svoj denar na učinkovitejši način in želijo tudi izboljšati svoj odnos do denarja, ki potem pozitivno vpliva na tiste bolj konkretne rezultate finančne, potem mi nudimo ustrezno podporo. Danes govorimo o tem, ok, sem izbral tak naslov, ki tudi malo, kako bi rekel, sproži neke radovednosti na YouTube kanalu, ampak zakaj sem izbral tale naslov? Zaradi tega, ker hočem, da skupaj razmišljamo o tem, kako lahko, ok, ne nujno obogatimo, ker morda ni cilj vsake osebe, ampak vsaj kako lahko izboljšamo svoje finančne rezultate. Torej, če mi imamo x denarja na bančnem računu, kako ga lahko imamo 10x x, na primer. Ne? In tako naprej. Prvo pravilo, torej prvo pravilo, ki ga moramo upoštevati. In vem, da ne bo, mislim, da je tako pravilo, ki tudi malo zmoti osebe, ampak ni bližnjic. Ok, predvsem danes, ko govorimo o kriptovalutah, o NFT-jih in tako naprej, ni bližnjic. Ne kupovati kriptovalut, ker želite postati milijonari z dneva v dan in želite tole zadevo urediti na ta način. Ne igrati na te loterije in tako naprej, ker tam je v bistvu sama sreča in je zadeva, ki je izven naše kontrole in konec koncev ne moramo splanirati neko strategijo za povišanje, mislim, za izboljšanje finančnih rezultatov in za povišanje prihodkov, tako da se naslonimo na srečo, ne? Mislim, da uporabljamo srečo, ne. Torej, ni bližnjic, ok? Ni bližnjic, je izredno, izredno pomembno. Torej, jaz vem, da bom v tem posnetku govoril o takih zadevah, ki niso prijetne za veliko večino oseb in ne bi radi, da bi jaz govoril take zadeve, ne. Ampak, jaz moram povedati stvari take, kot so in moram povedati resnico. Če želite vedeti zares, kako lahko imamo veliko več denarja v svojem življenju, mi je žal, ampak moramo govoriti o teh zadevah, je vse odvisno od prihodkov. Nekdo, ki je zaposlen in ima določene mesečne prihodke, konstantne, že leta in leta in leta in leta, če ne bo spremenil tiste zadeve, ne bo niti bogat. Ja, se lahko zgodi, da bo vlagal v neko kriptovaluto in da bo vlagal 10.000 evrov in tista kripto bo naredila krat 1.000 in okej. Okay. Okay. Ampak, verjemite mi, odstotek je izredno nizek. Izredno nizek. Okay, zato, če recimo, da me poslušate v tisočih, jaz niti ena oseba izmed teh tisočih in zelo verjetno ji ne bo uspelo. Lahko to, jaz vam tudi voščim, da boste zaslužili več denarja. Ampak na ta način, ampak oziroma ja in ne. Včasih rečem, da voščim osebam, da bi zaslužili več denarja, tudi če bi to naredili s pomočjo loterije in kriptovalut, ampak po pravici rečeno tudi ne, ker ok, ne bom sedaj govoril o tem, ker pred nekaj leti sem organiziral delavnico v Sloveniji, v živo, kjer na slajdu je pisalo, zakaj ne voščim nikomor, da bi zmagal na loteriji, ali da bi postal lotomilijonar. Milijonar, tako da nisem ravno pristaš tega pristopa, ampak. Zato ni bližnjic, kaj pomeni? Da edini način, da lahko mi zares izboljšamo svojo finančno situacijo in da lahko povišamo verjetnost, da bomo bogateli, so, bom kar napisal z zeleni, koncept in najboljša zelena, prihodki. Te prihodke je treba povišati. Okay?
To je izredno, izredno pomembno. Prihodki so, je moje gorivo, finančno gorivo. In nekateri, Marko, ja, je. Ni treba biti finančni svetovalec, predavatelj v Sloveniji, v Italiji, zato da vse to govoriš. Verjemite mi, da 90% ljudi, ki želi izboljšati svoje osebne finance in imeti več denarja v žepih, na bančnih računih in doma in tako naprej, mislijo vsi predvsem o stroških, kako bodo znižali stroške, zato da bodo imeli več prihrankov, da bodo potem to vlagali na nek način, da potem bo to eksplodiralo in da bodo bogati. Ne, ker tudi v investicijskem svetu moramo imeti kapital za vlaganje. Če mi nimamo kapitala, ne moram iz niča biti bogat. Nekaterim je uspelo, ja, nekaterim je uspelo. Tisti, ki so kupili Bitcoin pred 10 leti, ja, jim je uspelo. In če so bili za dosti, ker to z psihološkega vidika je izredno zahtevno, in če so bili za dosti spretni in tudi potrpežljivi, da so obdržali tisti Bitcoin, recimo, toliko let, čeprav je doživel vse uspone in padce, ok, potem so milijonari, ampak zares, verjemite mi, da je odstotek teh oseb zares nizek. Nič vejca, nič in tako naprej. Zato naše gorivo, prihodki, ok, prihodki, te je treba povišati, če želimo. Ker potem, kaj se zgodi? Ko imamo ogromno več prihodkov, oziroma prihodkov in potem, ja, potem logično, v tej fazi, ne, recimo, da tukaj so investicije, ne, torej, da nekaj denarja gre v investicije, ne, da bo še naprej rasel ta kapital. Ne. Ampak tu mes, ne, odkar imamo prihodke do tega, da vlagamo, imamo tudi to fazo minimizacije stroškov, če tako lahko imenujemo. Ne. Minimizacija stroškov. Kar je ok, ne, jaz sem vesel. Torej, imam ogromno več prihodkov, minimiziram stroške, kar se da, zato da sem tudi vesel z življenjskim standardom, ki ga imam. In potem ostalo vlagam, zato da bo kratko, srednje in dolgoročno, potem, da bom jaz imel več denarja. Ampak zato potrebujem kapital. In kapital prihaja z tu. Zato edina skrivnost je v tem, da mi moramo povišati prihodke in ni bližnic. Če že to se naučite v tem posnetku in da to ponotranite, tale koncept, ne, jaz sem že vesel, ker 90% ljudi, kot sem vam že povedal, ne razume, mislim, razumsko, racionalno razume, ne, torej razume, ampak potem v konkretnem realnem življenju pa se ne obnaša, kot da bi razumel vse te zadeve. Mislim, kot da je razumel vse te zadeve. Ampak se obnaša, kot da, ne vem, kot da to sploh ne obstaja in da obstajajo bližnjice in da bo vlagal 1000 evrov v kripto in da bo, hvala temu, potem postal milijonar. Ni tako, ok? Zato bodite zares pazljivi na tale koncept. Tudi jaz vem, da tale posnetek je, mislim, bo za nekatere izmed vas zelo, mislim, bo zelo naporno gledati tale posnetek, zaradi tega, ker morda vam pokvarim kako, morda ste imeli kako iluzijo, ampak raje, da gledate tale posnetek in se zavedate danes, da morate delati na tem, ok, bom še enkrat poudaril, moramo delati na tem, ker ta je prava bližnica. Ta je prava bližnica. Kaj pomeni? Da če mi najdemo način, kako povišamo svoje prihodke, da imamo službo in ob tem še kako dejavnost, da imamo samo svojo dejavnost, da ne vem, karkoli. Ampak, če najdemo način, da lahko povišamo svoje prihodke, na katerikoli način, potem imamo veliko več, lahko naredimo veliko več stvari, ne? Lahko vlagamo več denarja, lahko povišamo svoj življenjski standard, svoji družini potem damo na razpolago lepše predmete, stvari, izkušnje in tako naprej. Ne. Torej,
da povišamo družinski življenjski standard. Sedaj, logično je, da vprašanje je, kako lahko mi povišamo tele prihodke. Ne? Ker vprašanje je, kako lahko povišamo tele prihodke. Ker sedaj mi boste rekli, ok, Marko, si rekel, da ni bližnic, da to je, mora biti fokus, da lahko tudi minimiziramo stroške, ampak je vse odvisno od prihodkov, kar verjetno tudi sami razumete, ni treba biti genij za to, da to razumemo. Ampak sedaj, kako to naredimo? Ne? Ker, kot sem vam povedal, z racionalnega vidika, ok, je razumljivo, ne? Ampak potem, kako se moramo obnašati in kaj moramo delati za to, da bomo lahko povišali svoje prihodke? Zato, da odgovorimo na to vprašanje, vas vabim, da si ogledate naslednji posnetek, ki ga bomo objavili na kanalu. Všečkajte tale posnetek, če vam je bil všeč, tako da bom vedel, kateri posnetki so vam so za vas najprimernejši oziroma so vam najbolj všeč, tako da bomo te teme tudi poglobili. Samo da moram vedeti, kateri posnetki so vam najbolj všeč. Okay, tako da všečkajte posnetek in brezplačno se upišite na kanal. Najdete nekje na kanalu, oziroma tudi tu spodaj, gumb za upis, brezplačni. Tako da boste vedno obveščeni, ko bomo objavili nov posnetek. In v tem primeru bo zares pomembno, zaradi tega, ker bomo v drugem delu govorili o tem, kako lahko povišamo svoje prihodke. Tako da se vidimo v naslednjem posnetku.